Spoštovane, spoštovani, tudi letos jesenski sejem Komenda, 21. po vrsti, privablja raznolike razstavljalce, povezane s slovenskim kmetijstvom ter njegovimi dopolnilnimi dejavnostmi. Obseg in pestrost ponudbe nas opozarjata na pomen, ki ga kmetijstvo skupaj z dodatnimi dejavnostmi predstavlja za razvoj širšega podeželskega gospodarstva in celotne družbe. Slovensko kmetijstvo je zaradi svojih naravnih danosti in strukture v nekoliko slabšem položaju v primerjavi z drugimi evropskimi državami ali pogledano tudi globalno. Verjetno se boste strinjali, da je v zavesti potrošnikov vse bolj prisotna težnja po lokalno pridelani hrani. Pri tem se vsi skupaj strinjamo, da je za Slovenijo ključnega pomena, da imamo primerno visoko samooskrbo s hrano. To smo zapisali tudi v resoluciji o strateških usmeritvah kmetijstva in živilstva do leta 2020. Kakovostna obdelava tal pa nedvomno predstavlja enega od osnovnih ukrepov, ki vodijo k uresničitvi omenjenih ciljev. Zagotavljanje lastne samooskrbe ter ohranjanje prehranske varnosti sta torej temeljna stabilnosti narodove dolgoročne neodvisnosti in razvoja. Kmetovanje in pridelava hrane sta ključnega pomena. Slovenski kmetovalci se skupaj z živilsko industrijo dnevno trudite za zaupanje slovenskega potrošnika, kar ni lahka naloga v tem globalnem svetu. Slovenski potrošniki se tudi po zaslugi skupne promocije, ki jo Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano izvaja v zadnjih letih. Vse bolj se zavedajo pomena slovenske hrane in vedno pogosteje tudi povprašujejo po slovenski hrani. Vedno bolj preverjajo, odkje prihaja hrana, ki jo kupujejo. Pred nami vsemi je torej velik izziv, ki se ga lahko lotimo le skupaj. Zagotoviti moramo, da bo potrošnik med tako raznoliko ponudbo, ki jo danes najdemo na policah v trgovinah, dolgoročno ohranil zaupanje v slovensko hrano in vedno znova posegal po njej. Po letih naših prizadevanj je leto 2016 na tem področju prelomno, saj se uvaja nova označba v okviru sheme kakovosti, s katero bo slovenska hrana, ki je izključno pridelana in predelana v Sloveniji, dobila enotno označbo. Nov znak, izbrana kakovost Slovenija, bo jamčil kakovost, slovensko sorovino in predelavo v Sloveniji. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano bo s promocijo, ki jo boste financirali delno tudi pridelovalci in predelovalci s prispevki, potrošnike informiralo o tej novi označbi. Z večletno intenzivno promocijo bo vašim proizvodom utrta pot k večji prepoznavnosti in ugledu. Zato ste vabljeni, da se pridružite novi shemi izbrana kakovost Slovenija in postanete prepoznavni tudi na ta zelo pomemben način. Naj ob tej priložnosti izrazim čestitke organizatorjem iz vrst konjeniškega kluba Komenda, ki so v vseh teh letih s prostovoljnim delom sejem uvrstili v vrh profesionalno organiziranih tovrstnih prireditev. Na relativno majhnem prostoru lahko obiskovalec najde skoraj vse, kar potrebuje kmetija. Zato sta spomladanska in jesenska sejma prireditvi, ki sta z velikimi črkami upisani v koledar kmetovalcev od blizu in daleč.